Ma Černigoj, strel Černigoj, ai gol! Na desno stran, Andrej Ašić u sredinu, to je priložno za Slovenijo, ai gol! Prvi gol na tekmi tudi za Luko Zahoviča, 72. minuta. 6-0. Podaja v sredino, gol! Zabija Luka Zahovič, gol številka 2. 91. minuta. Želje je uresničil Zahovič, ki je uspešno sledil podaji Hotića in matiral Baumana. Tekla je 60. minuta, ostalo jih je še 30 in to je bil nov trenutek upanja. Tvoj zadetek vesel za vsaj zaradi tega. In takoj zatem drugi korak do odločitve. Vršič in Bohar sta izmenjala dvojno podajo, po uspešnem sodelovanju je Vršič kraj proti golu podal v sredino, kjer je Zahovič spretno usmeril žogo čez golovo črto in v 14. minuti je bilo 2-0. Prva v režiji Anteja Šimundže, ki je za zaključne nalete poslal konico napada Luko Zahoviča. Se je obrestovala. Le 7 minut je bil na igrišču 18-letni up in postal mož odločitve. Z leve strani je v kanski prostor podal Viler, pred golom pa se je najboljše znašel najmlajši član ekipe in z glavo iz zahtevnega položaja usmeril žogo mimo vratarja Andriča v mrežo. Delovanju iste naveze. Znova Viler v vlogi padajalca, žogo je tokrat po tleh sprejel Luka Zahovič in v slogu najizkušenejših gol getter je še drugič v 3 minutah poslal na želeno mesto. Strelo pa 1-0. In trenutek za nov pis v klubske knjige. Prvi gol v dresu NK Maribor je dosegel Luka Zahovič. Po predložku Cvijanoviča. Gosti niso uspeli takoj odpraviti nevarnosti. Sledil je hiter odziv 18-letnega napadalca in žoga je v mreži.